zaključku študija lahko povem to, da mi ni žal dobene minute, ki se mi je namenila študiju obdelavi gradiva, narejenim nalogam, predvsem zaradi tega, ker sem v tem času spoznala, čeprav v tem trenutku zaenkrat samo lahko rečem virtualno spoznala sošolke, vem, da bom to znanje, ki ga imam, lahko v nadaljevanju koristno uporabila tako v zasebnem življenju, kako tudi v poslovnem življenju.